Da smo danes globoko v kurilni sezoni. Na začetku smo lahko strani državnega sekretarja slišali, da vlada pripravlja svoj predlog, da bo ta predlog na vladi obravnavan do konec januarja, kar posledično pomeni, da bo v državnem zboru, če ga boste vložili, sprejet še kasneje. Tretje dejstvo je to, da je že nekaj mesecev znano, da bodo šle oziroma so šle cene energentov v nebo. Vlada še vedno ni ukrepala. Dejansko ni izpolnila obljub, ki so jih dejali vladni predstavniki. In moram iskreno povedati, da te neaktivnosti vlade ne razumem. Pa žal, morate priznati, da roko na srce in morate priznati, da do danes niste naredili praktično nič. Se vi lahko pripravite nek svoj zakonski predlog, pa ga date čez 14 dni, mesec ali pa jutri že v proceduro. Se lahko pripravite, ampak dejstvo je, da danes na mizi pa je že nek zakon, ki ponuja neko rešitev, dobro za ljudi, za najranljivejše ljudi. Ne vidim razloga, zakaj bi tu zapenjali, iskali politične točke na tako primitiven način na plečih ljudi. Dejstvo pa je, da ljudje, ki so v najhujših socialnih stiskah zaradi visokih računov ogrevanja, so danes v stiskah in danes nimajo za izrok v usta.